Čas se odšteva zdaj. Kot sem rekel, mora beseda biti v osnovni obliki in v normativnih slovarjih slovenskega jezika. Navijači, tudi vi jo sestavljajte, vendar zase v tišini ne motite sotekmovalcev, tekmovalcev. Na koncu boste lahko predlagali svojo besedo. Tako, ker vnesite svojo izbiro v umestnik. Izbrali ste besedo sani. Imate navijači še kakšen predlog za boljšo ali daljšo besedo? Kaj pravite? Kar na glas pregovorite. Leska. Leska, kar povejte vse predloge? Leska, sila. Kaj boste izbrali? Silak. Silak, aha. Ste slišali vašo ekipo? Kaj boste izbrali? Katero besedo? Leska. Leska, vnesite jo v umestnik. Ta čas pa bo komisija preverila, če je ta beseda pravilna. Lesko so predlagali navijači. In leska je grm z nazobčanimi listi in pravilna beseda. Čestitke. Prislužili ste si 13 točk.